Višnjanje, ustanite! In pozdravite sodni zbor višnjanskih modrijašov. Stari višnjanje, zaslomba in podpora našega slavnega mesta. To vas vprašam. Kaj smo se danes zbrali? Prav, bom pa jaz povedal, če od vas ni moč dobiti pametne besede. Zbrali smo se, da bi razsodili v veliki pravdi Kozlovski. Jurček Griža pripeli pred sodni zbor toženca. A Drnuljevega kozla? Jesel brca? Kozla bo sodni zbor pozdaj zaslišal. Zdaj pripeli njegovega gospodarja in zagovornika Lukeža Drnuljo. Uklenjenega naj pripelje, kujona! Molči! Molči! Andraš Slamorezec, govori boš, ko bo tožnik, to si ti, dobi besedo. Lukeš Drnulja. Lukeš Drnulja pristopi k sodnemu zboru višnjanskih modrijarhov, ki mu predsedujem jaz, Pavle Zaropotaj, prvi sodnik, in župan našega starega mesta, ki je znano nadaleč okrog po slovečem pavžu, pa po višenskem loncu in njegovi usodi, pa po glasoviti češnji, za katero ne vemo, ali rodi češnje, črnice ali belice, ker jih otroci vselej zelene pojedo, pa po... ampak o tem drugič. Danes nam je govoriti o pravdi za stran kozla, tukaj navzočega Lukeža Drnulje in nepopasenega vrta, tudi tukaj navzočega Andraža Slamoresca. Hudobna volja je v našem mestu prepovedana, kakor je prepovedano hudobno dejanje. Sedi in molči, Slamorezec, nisem ti še dal besede. Lukeš Drnulja, ime povej. Potem pa še priimek. Ampak glasno in jasno, da te bodo vsi slišali in razumeli. Na, bože kaj. Ime! Drnulja. To je priimek. Najprej ime. Lukeš. Pa priimek. Drnulja. Jurček Griža zapiši. Toženec izjavi pred sodnim zborom, da so ga krstili za Lukeža, priimek pa je dedoval po očetu starem Drnulji. Drnulji. Poklic! Poklic! Se veš! Vem. Kaj vprašuješ, če veš? Tvoje je, da odgovarjaš. Moje, da vprašujem. Od pomnjenja že služim za ponočnega čuvaja. Griža, zapiši to. Zapiši to. Ali si ti gospodar kozla lisca, te hudobne kozlovske zveri, ki je zaradi svoje pregrešne lakote in požrešnosti, pa tvoje lenobe in nemarnosti, hotela vse zelje, vso peso, korenje, česen in čebulo na Andraža Slamoresca vrtu posmukati? Pojesti, potreti, potreti! Molči in sedi, Slamorezec! Zdaj je na vrsti toženec, oziroma Lukeš Drnulja. Moj kozu lisec je nedolžen. Nič hudega ni mislil. Samo s prednjimi nogami se je vrh plota uspel in na vrt Andraža Slamoresca gledal. In kako gledal? S pregrešnim veseljem in veliko poželjivostjo je na vrt gledal. Sodnemu zboru je prav tako kot meni znano, da je hudobna volja v naše mesto prepovedana, tako je prepovedano hudobno dejanje. Tišina! Tišina! Višnjanje, tišina! Sodni zbor bo razsodil tako, kot je zapisano. Vsi vedo, da smo višnjanje od nekdaj redoljubni in pravični. Lukeš Drnulja, po poklicu ponočni čuvaj, povej, kako se je zgodilo. Vsi vedo, da stoji moja hiša prav sredi višnjanskega mesta. Res ni velika, pa je gostoljubna, zakaj vežna vrata so noč in dan na stežaj odprta. Če kak pesek
mimo teče in mu kaj na um pride, stopi v vežo, nogo zavzdigne in kaj popusti. Za te in take grde navade tujih psov so jaz, kdo ve kaj in kako ne zmeni. Kaj če snaš drnulja v tujih psih? Rajši povej, kako se je zgodilo, da je tvoj kozel poželil zelenjavo z tujega vrta. Vse lepo po vrsti in od začetka, da mi niče ne bo mogel poočitati, da sem kaj zamolčal. Torej, za te tuje pse je bolj porajtal kot jaz, moj kozel lisec, ki nima lastnega hleva, zato je kar v veži privezan. Kadarkoli se je kak pes oglasil vežo, trgal je lisec neusmiljeno svoj motvoz in roge nastavljal in pripravljal se na trg. Iz tega je dostikrat prišlo, da se je več psov zbralo okrog njega in neprestano lajalo, da so vsi višnjanski otroci v kupu reli in še oni dražili ubogega lisca. Kdo pameten se bo torej čudil, če je moj nesrečni kozel lisec pred 6 dnevi in 6 nočmi, ko sem jaz... Kar povej, drnulja, kje si bil? V hosti si kradoma zelenje za kozla smukal. Kar počenjaš se sleherni popovdan, že leto in dan. Ko sem jaz to počil, kar misla morezec po krivici očita, se je lisec iztrgal in meketaje na ves dir po višnjanskem mestu bežal pred psi in otroki. Odahnil se je šele tam za kamenjem, kjer se je nekdaj tisti glasoviti polš rodil, katerega smo višnanje po božje častili. Tam tedaj se je kozel lisec usedel, roge po konci pomolil in z bradom majaje prežvekoval in premišljeval, kam bi šel. Ko pa je pod seboj zagledal vrt uglednega višnjanskega meščana Andraža Slamoresca, je pozabil na vse reve in nadlege in neka sladka čut prostosti ga je obšla. Staj pa poslušajte, višnjanje, kaj je ta požrešni kozel naklepal? Nadaljuj, Lukeš Drnulja, pa nič ne zamavči. Kaj naj bi naklepal? Vrt je bil ograjen okrog z lesenim plotom, 5 pedi in 3 palce visokim. Lisec se je s prednimi nogami uspel vrh plota in gledal na vrt. Ampak kako gledal? Kako je gledal? Na, povej, Drnulja, kako je gledal? Tako kot pač... Kozel na tuj vrt gleda. S pregrešnim veseljem in veliko poželjivostjo je na moj vrt gledal. Obenem primišljevaje, kako bi prišel do glavnatega zelja, vabljive solate, lepe detele in druge zelenjave. Obenem preudarjajoč, kako bi se dal plot podreti, preskočiti ali kar si bodi. Ja, meni ni dano kozlove misli, brati. Zato lahko povem le, kar sem na lastne oči videl. In videl sem, kako je šel Andraž Slamorezec nad mojega nedolžnega lisca z burklami. Gotovo bi ga potolkal na žive in mrtve, če ne bi bil jaz priskočil ob tem hipu. Zgrabil sem Slamorezca za roko in mu tako govoril. Moj kozel nedolžni nič hudega ne misli. Mavči, Drnulja. Nikar ga ne pobijajte. Mavči, Drnulja. Mavči in tvoj kozel hodobni. Jaz te bom tožil na veliki pravdi pri mestni sodi. Slamorezec bi me bil v tisti minuti pretepal, da nisem bil močnejši od njega. Tako pa mi je le zagrozil. Jaz te bom tožil na veliki pravdi pri mestni sodni. In tako sem tudi storil. Ni vam krivice, kar čete storite.
Hudobna volja je v našem mestu prepovedana, kakor hudobno dejanje. Kakor hudobno dejanje. Pomni to ti in tvoj kozu. Je to vse, kar imaš zapovedati, slamorezec. Zakaj zdaj ima tožnik besedo? Še zdaleč ni vse. Tistega popoldneva sem nekaj kislega mleka posrebal za popoldansko kosilo. Ko opazim drnuljevega kozla ob plotu, takoj sem njegovo hudobno namembo razvedel. Razkačen sem popadel, ne vem, če burkle ali kaj. Zdirjal sem na plano s trdnim namenom, da bom hudobnega drnuljevega kozla pošteno premikastil, čeprav je leta prijazno meketal. Seveda je prijazno meketal, ker ni nič hudega vajen od starejših ljudi. Gotovo je menil, da mu bo slamorezec plot odprl in bo lahko šel na vrt. Svoj namen bi tudi dosegel, namreč, da bi kozla pošteno premikastil, če me ne bi drnulja, ki je močnejši od mene, za roko zgrabil. Tako pa sem prišel pred sodni zbor višnjanskih modrijarhov, kaj ti hudobna volja je... Smo že slišali, prepovedana, kakor hudobno dejanje. Vprašam vas, višnjanje, ali smo mi od nekdaj redoljubni in pravični? Če smo redoljubni in pravični, poslušajmo, kaj pravijo naši zakoni. 9. in 10. zapoved pravi, da ne smemo ničesar poželeti, kar ni naše, ampak našega bližnjega. Prepovedane so tudi vse hudobne misli. Če jaz mislim komu zelje snesti ali pa buče, je prav tako, kakor bi jih bil res snedil. Drnulju kozu je pa poželil svojega bližnjega blago. On je pregrešno čez plot gledal. Ja? Torej ga obsodimo na smrt. Obesimo ga, obesimo, obesimo, obesimo ga. Lukeš Drnulja ni nič kriv tega. Njega ni bilo doma. In kar je še več, on je dober ponočni čuvaj. Dajmo mu 5 gorkih palic po podplatih, pa nič več. Zbor, še jaz bi besedo pristavil. Govori, starešina Žužnjev, če imaš kaj povedati. Ko sem še jaz v sami srajci in brez hlač okoli tekal, ta čas je bilo drugače v Višnji gori. Kaj sem hotel reči? Ta čas nismo imeli studenca z deskami kritega in sonce je bolj gorko sijalo kot zdaj. Ta čas smo imeli bolj urne noge, boljše oči in vse živote boljše kot zdaj. Pa kaj sem hotel reči? Da, Lukeš Drnulja ni nič boljši kot njegov kozel. Ne ubijmo ga in umorimo. Bode vsaj drugo pot vedel svojega kozla dobro privezati doma, da ne bo mogel poskušati, kako bi se škoda delala. Umorimo ga! Še Drnulja obesimo! Lukeš Drnulja bo ob glavo. Sodni zbor, tudi jaz bi še eno rekel. No, besede ima starešina Gobežev. Kakove so te besede, katere sem slišal? To niso prave besede. Bodimo višnjanje moji pošteni z ljudmi. Sej veste, da imamo našega polža v veliki časti, kar je lepo in prav. Od njega, našega polža, se čednosti učimo. On je pohleven, toliko hišo ima, pa ne kolovrati naglo, ampak lepo počasi leze, kakor je prav. No, ob kratkem, nikomur nič žalega ne prizadeva.
Še mi taki bodimo. Posnemajmo svojega starega polža, da se nam bo dobro godilo in nam bo dobro na tem svetu. Počakajte, odpustimo Luke Žudrnulji, ne le smrt, temveč tudi tistih 5 palic po podplati. Kozlu Liscu tudi odpustimo. On je neumen, ne ve, kaj je prav in kaj je grešno. In če to storimo, Višnjanje, bo današnje in vse prihodnje dni Bog vesel, da je Višjo goro ustvaril. Kobešel je prav govoril. Naj sodi zbor po milosti Luke Žudrnulja in njegovega kozla Lista. Kaj sem hotel reči? Ubijmo in umorimo oba. Smrt Luke Žudrnulja in njegovemu kozlu Listu. Odpustimo obema. Tako je. Milost za oba. Višnjanje. Glasujem za smrt kozlovsko. Juhej. Odpustimo jim. Višnjanje, poslušajte. Kozu Lisec nima neumane pameti, zato ga ne morete na vislice obsoditi. Kaj sem hotel reči? Da, kozu Lisec je zvita zver. Um ima, pameti še več. Nima, nima neumane pameti. No, povejte, Višnjanje, ali ima kozu Lisec človeško pamet? Nima. Višnjanje, povejte, da kozu Lisec ima pameti kozlovske, še preveč. Možje, ženske, stojte, poslušajte. Kaj bi bilo, ko bi mi kozla Lisca preiskali in pretipali? In razvideli, ali ima pamet, ali je nima. Tako storimo! Prvi sodnik in župan našega mesta, Pavle Zaropotej, ima prav. Kozla, pretipajmo! In preiščimo. Griža, prini kozla pred sodni zbor. Tako je, Griža. Daj. Kozla. Isaj, vrča. Porini, takšen je sodnega zbora ukaz. Tako je. Hala. Mrha zverinska premagaj! O, ljubi, oče, gobe žel, tri ja reko koži, vam do prve nedelje prinesem. Le rešite me iz teh rjev in težav. Glejte, kozel se je ulegel in se zadnjo nogo prav dobro za vratom popraskal. Kozel je neumen, to je na dlani. Ne ve, kaj bi storil, ničesar se ne boji. Tako se obnaša tisti, ki pameti nima. Kaj sem hotel reči? Ja. Da, kozel ni neumen. Ali ste videli Lisca, kako je sam odmajal z glavo, češ, da ni neumen? Muho je odganjal, to je na dlani. Kaj, brč, ne umeje! Aha, gledajte, kozel se je iztrgal in jo pobrisal. Kaj sem hotel reči? Da, to je slaba kozlova vest. Kdor pameti nima, tudi vesti ne premore. Kdor ima dobro pamet in slabo vest, uteče, kakor je utekel Lisec. Kozu nima vesti, to je na dlani. Slabo vest ima. Nima je. Kaj sem hotel reči? Da, imajo, pa še slaba je povrhu. Da povejte, Višnjanje, kdo ima prav. Žužnjav? Ali jaz? Stojte, možje! Ženske, stojte! Flore, krivo stegno! Sloveč beračin, vedoš, Višnjegorski, ne sodi za vso Višnjo goro, sicer se bomo še pobili. Naj sodi. Tako je prav. Le rekrivo stegno bo pravičen sodnik. Višnjanje, tukaj je težko soditi. Zakaj greh je storjen in ni storjen?
ko bi bil kozu zelje požrl, tepli bi ga bili s palicami, da bi bil čutil. In Andraž Slamorezec bi zelja ne imel. Zdaj pa kozu zelja ni pojedel. Slamorezcu ni nič kode. Greh poželivosti pa ima vendar kozu nad seboj, zato je kazni vreden. Ker se ni zeljem mastil, pa bi se rad mastil. Ker je čez plot gledal, pa ni mogel čez plot. Zato naj bo po svoji senci tepen z 9 udarci. Zapiši sodbo, Griža. Njegov gospodar pa naj tepež gleda zavezanimi očmi, ker je kozla slabo privezal. In zato, ker mu je ušel, zato bomo pol ure s palico zamahovali nad njim. Tudi to zapiši, Griža. To je višnjanski Salomon. Bodi torej, kakor je odločil slavni vedež višnjegorski. Poslušajte, višnjanje. Ko bo sonce četrtič nad Višnjo goro stalo, gnali bomo kozla listca ven na peščenjak. Tam, kjer na hribu stojijo slavne višnjanske vislice, tam bo kozu lisec upričo višnjanske množice po senci tepen. Lukeš Drnulja bo ta tepež zavezanimi očmi gledal in s palicami bomo zamahovali nad njim. To je poštena in pravična sodba. O njej se bo daleč slišalo. Tako kot o slovečem polžu, kot o višenskem loncu in njegovi usodi, pa o glasoviti češnji, ki v Višnji gori rase že dokaj časa, pa ne vemo, ali so češnje črnice ali belice, ker jih otroci vselej zelene pojedo.